Pozdravljeni na kanalu Prepovedana zgodovina. V tem videu vas popeljemo v osrčje slovenske zgodovine, kjer so se rodili temelji naše samostojnosti in svobode. Odkrite skrivnosti Krnskega gradu, Gosposvetskega polja, Knežjega kamna in Vojvodskega prestola, 4 vogalov, ki so oblikovali zgodovino Karantanije, prve slovenske države v Evropi. Zgodba o Karantaniji ali Gorotanu je polna dramatičnih dogodkov, od bojev proti Bavarcem in Obrom do verskih sporov med staroverci in krščanskimi misionarji. Kako so Slovenci ohranili svojo identiteto pod pritiskom Frankov in Bavarcev? Kdo so bili vojvodi Borut, Gorazd in Hotimir, ter kakšno vlogo so imeli v zgodovini slovenskega naroda? Ta video vam bo razkril, zakaj je Gosposvetsko polje sveti kraj za vse Slovence in zakaj bi ga moral vsak zaveden Slovenec obiskati vsaj enkrat v življenju. Pridružite se nam na tem potovanju skozi čas in odkrite, kako je Karantanija postala zibelka slovenske zgodovine. Če vas zanima, kako so naši predniki oblikovali prihodnost, ki jo danes živimo, potem ta video ne smete zamuditi. Krnski grad, Gosposvetsko polje, Knežji kamen in Vojvodski prestol morata poznati vsak zaveden Slovenec in Slovenka, kajti tu je tekla zibelka slovenske zgodovine in svobode. To so 4 vogali ali temelji stare slovenske zgodovine, slave, samostojnosti in svobode. Tukaj je bilo središče stare Karantanije, Gorotana, Karantanskega kraljestva ali Gorotanske Slovenije. Gosposvetsko polje je za vse Slovence in Slovenke sveti kraj, kamor bi moral vsak zaveden Slovenec potovati vsaj enkrat v življenju. Langobard Pavel Diakon je v letih 593 in 595 v letopisnem smislu navajal Slovene in deželo Slovenov, Sklavorum provincija ali Slovenijo. Zgodovinar Milko Kos pa je v zvezi s tem zapisal: Navali Bavarcev na Slovence so se vršili prej ko ne v območju in porečju Zgornje Dravske doline. Pod Sklavorum provincija v prvem poročilu je razumeti prej ko ne Karantanijo, ki se v kasnejših virih včasih tudi imenuje Sklavinja, Slovenija. Med letoma 612 in 615 je sveti Kolumban začel oznanjati vero med Veneti, ki se imenujejo tudi Slovenci, vendar si je zaradi prikazni v sanjah premislil in ostal v Brengnezu ter kasneje odšel v Italijo. Na umu je prišla misel, da bi obiskal dežele Venetov, ki jih imenujejo tudi Sloveni, in razsvetlil slepe ume z lučjo evangelija ter pokazal pot resnice tistim, ki že od začetka tavajo po samotnih poteh. Zapis se nanaša na Norik oziroma Gorotan ali Karantanijo oziroma Gorotansko ali Karantansko Slovenijo. Že imenovani Pavel Diakon je okrog leta 620 opisal svojega pradeda Lopikisa, ki je veliko let preživel v obrski sužnosti. Nato je od tam pobegnil in prišel do kraja, kjer so živeli Slovenci. Imenoval ga je Sklavorum habitatio ali slovensko prebivališče oziroma domovanje ali življenjsko okolje. Neka starejša Slovenka se ga je usmilila, ga skrila in nahranila, nato pa mu je pokazala pot proti Italiji. V Fredegarjevi kroniki je za leto 631 naveden Valuk, vojvod Slovenov. Izvirni zapis se glasi: Valucum ducem Vinedorum. Slovenom je vladal za časa Samotovega kraljestva v slovenski krajini ali Marki Vinedorum, kar po mnenju zgodovinarjev pomeni Gorotan ali Karantanijo.
Anonim iz Ravene, Anonymus Ravenas ali ravenski kozmograf, je med letoma 667 in 670 napisal svoje zemljepisno delo z naslovom Kozmografija. Gradivo zanjo je zajemal iz starejših spisov, zato večinoma ni orisal takratnega zemljepisnega stanja. Kar nam navaja, se nam navadno nanaša še na razmere v rimski dobi. Zapisal je, da Italija meji na visoke gore, Alpe. Te gore od Italije ločujejo deželo Septimanjo, Retice, Karantance in domovino Karnunt. Karnski greben, Karnik, ki so ga v antiki imenovali Julijske Alpe, še predtem Venetske Alpe, se spušča proti zalivu Jadranskega morja, nedaleč od mesta Trsat v deželi Liburniji. Leta 670 so torej prvič v latinščini listinsko izrecno imenovani Karantanci oziroma Gorotanci. Glede na druge sorodne zapise, tudi glede na zapis poznejšega karantanskega kneza Gorazda, ki je v latinščini v virih imenovan Karast, je upravičeno enačiti latinsko ime Karantanos s slovenskim domačim imenom Gorotanci. Latinska Karantanja je torej enaka slovenskemu Gorotanu, Karantanci pa so Gorotanci, prebivalci gora ali gorate dežele. Leta 743 so Slovenci Gorotanci v družbi Sasov in Alemanov pomagali Bavarcem v bitki ob reki Leh v bližini današnjega Augsburga. Bavarski vojvod Odilon je želel, da bi bila njegova dežela popolnoma neodvisna od frankovske države, zato je zbral številčno vojsko. Na pomoč so prišli tudi Sasi, Alemani in Sloveni. Frankovska majordoma Karlman in Pipin sta združeno vojsko premagala ob reki Leh. Bavarski vojvod Odilon je pozneje dobil svoje vojvodstvo nazaj, vendar je moral priznati frankovsko nadoblast. Obri so začeli leta 745 hudo nadlegovati gorotanske ali karantanske Slovence, katerim je takrat vladal vojvod Borut. Da bi pregnal obrsko vojsko, se je obrnil na Bavarce ter jih prosil, da mu vrnejo uslugo izpred par let in mu pridejo pomagati. Ti so dejansko prišli in skupaj so premagali Obre. V zameno so morali Karantanci in njih sosedje priznavati vrhovno oblast frankovskih kraljev. Vojvod Borut je moral dati Bavarcem talce, med katerimi sta bila tudi njegov sin Gorazd in nečak Hotimir. Ob tej priložnosti naj bi vojvod izrekel željo, da bi oba postala kristjana, kar se je tudi zgodilo. Okrog leta 750, po smrti gorotanskega vojvoda Boruta, so Bavarci z dovoljenjem Frankov v Gorotan oziroma Karantanjo poslali njegovega sina Gorozda, ki je bil takrat že kristjan. Zanj so prosili tamkajšnji Slovenci, ter ga, ko je prišel k njim, povzdignili za svojega vojvoda oziroma so ga ustoličili. Po 3-letnem vladanju je slovenski vojvod Gorazd umrl. Z dovoljenjem kralja Pipina in na prošnjo gorotanskih Slovencev se je mednje vrnil njegov bratranec Hotimir, ki je bil tudi že kristjan. S seboj je med Gorotance pripeljal duhovnika Majorana. Ko se je Hotimir vrnil med Slovence, so ga leta 753 ti povzdignili za svojega vojvoda oziroma ga ustoličili. Ko je preteklo nekoliko časa, odkar je oblast med Slovenci prevzel vojvod Hotimir, je prosil solnograškega škofa Virgilija, naj pride obiskat njegovo ljudstvo ter ga potrdi v krščanski veri. Škof je zato med gorotanske Slovence za svojega namestnika poslal škofa Modesta in več drugih klerikov. Okrog leta 755 so tako v latinščini nastali zapisi rodovi gorotanskega ljudstva, rodovi gorotancev in rodovi slovenski.
Carantanorum populum gentis, gentem carantentam, in gens Slavonica. Škof Modest je ostal v Gorotanu oziroma Karantaniji do konca svojega življenja. Ko je umrl, je vojvod Hotimir znova prosil škofa Virgilija, da bi prišel k njemu. To se ni zgodilo, saj je leta 765 prišlo do kramole, oziroma latinsko karmula ali upora, ustaje oziroma punta ter posledično državljanske vojne, v kateri so se rodnoverski in pokristjanjeni Slovenci medsebojno vojskovali. Nedvomno je šlo za verski boj med rodnoverskimi Slovenci na eni strani in pokristjanjenimi Slovenci na drugi strani, obenem pa tudi za odpor slovenskih gorotanskih domorodcev zoper bavarsko-frankovske navade ter družbeni sistem, ki so ga ti pričeli uvajati med gorotanske Slovence. Krščanska stran je bila takrat močnejša in je premagala kramolnike, kar je razvidno iz tega, da je solnograški škof kmalu potem med Slovence poslal duhovnika Latina. Nedolgo po prvi kramoli ali uporu so se rodovirski Slovenci okrog leta 767 znova vzdignili zoper pokristjanjevanje in vse ostalo, kar je to prinašalo zraven. Duhovnik Latin se ni več čutil varnega v deželi in je zbežal. Ko se je boj polegal, je škof Virgilij med Slovence najprej poslal duhovnika Madalhoha, za njim pa duhovnika Varmana. Po Hotimirovi smrti je med letoma 769 in 772 prišlo do tretje kramole rodnoverskih Slovencev. Takrat je bila domača stran močnejša in je premagala vse duhovnike tujce iz dežele. Več let med Slovenci ni bilo nobenega krščanskega duhovnika, krščanske cerkve v Gorotanu pa so bile uničene. Premagana krščanska stran je iskala pomoči pri Bavarcih, kjer jo je leta 772 tudi dobila. Tega leta je bavarski vojvod Tassilo premagal Gorotance in zatrl tretjo slovensko kramolo. Bitka med rodnoverskimi Slovenci, kramolniki na eni strani in Bavarci ter krščanskimi Slovenci pod vodstvom bavarskega vojvoda Tassila je potekala na Lurnskem polju blizu današnjega Špitala ob Dravi. Solnograški škof Virgilij in njegov naslednik Arno sta skrbela za širjenje krščanstva med Slovenci. Oba sta posvečevala duhovnike in jih pošiljala v Slovenijo, kar je bilo ime za višjo ozemeljsko enoto, v kateri sta sodila Gorotan in Karantanja ter spodnja Panonija ter sosednje krajine naseljene Slovenci. Na željo frankovskega kralja je nadškof Arno leta 799 za škofa posvetil Teodorika, ki sta ga potem z grofom Geroldom pripeljala v Slovenijo, ga priporočila ondotnim knezom ter mu v oskrbovanje izročila Gorotan oziroma Karantanjo ter sosednje pokrajine na severni strani Drave do njenega izliva v Donavo. To pomeni, da je tedaj Slovenija segala vsaj do izliva reke Drave v Donavo. Tedaj je slovenskim Gorotancem oziroma Karantancem vladal vojvod Pribislav, ki je bil na tem položaju do okrog leta 806. V virih, ki poročata o tem, Conversio Bagoariorum et Carantanorum in Excerptum de Carantanis, je dejansko naveden zapis Privislavga, kar je moč v slovenščino prečrkovati in razumeti tudi kot Pribislavka in ne Pribislav. Morda je torej šlo celo za vojvodinjo in ne za vojvoda. Slovenskim Gorotancem oziroma Karantancem je od leta 806 vladal vojvod, ki je v viru imenovan Kemikas, kar pa naj ne bi bila pravilna slovenska oblika imena. Pravo slovensko vojvodovo ime bi lahko bilo Zemko ali Semko. Za njim je do leta okrog 825 vladal vojvod Stojmir oziroma Stojmar, kakor je zapisano.
Leta 825 je slovenskim Gorotancem vladal vojvod Edgar ali Otokar, ni pa znano, kaj se je zgodilo z njim. V kraljevih listinah leta 785, nato pa še 799, je izrecno govora o Sloveniji, Sklaviniji. Tedaj je bilo širše območje, kamor sodita Gorotan in Karantanja ter spodnja Panonija ter okoliška območja imenovano Slovenija in Sklavinija in partes videlicet quarantanas atte inferioris Panonije. Cesar Ludovik je v svojih listinah izrecno imenoval Slovenijo, Sklavinijo, tudi v letih 824, 828 in 837. Kralj Karlman je leta 878 prav tako izrecno imenoval Gorotansko Slovenijo ali Karantansko Slovenijo, za njim pa je enako ime v listinah uporabljal tudi kralj Arnulf Gorotanski v letih 891 in sicer dvakrat ter leta 893. Ime Slovenije oziroma Sklavinje, v katero sta sodila Gorotan in spodnja Panonija ter okoliška območja vse do izliva reke Drave v Donavo, je bilo torej uporabljeno v kraljevih in cesarskih listinah v obdobju od leta 785 do leta 893, kar pomeni 108 let. Sočasno, ko je v kraljevih in cesarskih listinah imenovana Slovenija, je v tovrstnih listinah imenovano tudi kraljestvo Gorotan ali Regnum Karantano. V Regnum Karantano sta sodila vsaj vojvodstvo Gorotan in spodnja Panonija. V tem smislu gre za soime Slovenije in kraljestva Gorotan. Viri povsem jasno poročajo o kraljestvu Gorotan v obdobju kralja Arnulfa Gorontanskega. Ko je umrl kralj Karlman, ga je nasledil kralj Arnulf Gorotanski, ki je imel sedež v zelo utrjenem gradu imenovan Blatograd, Mosaburg. To je bilo okrog leta 880. Kralj Arnulf se je s svojimi četami leta 888 napotil iz Tridenta čez Furlansko v Karantanjo ter v Krnskem gradu praznoval Božič. Vir izrecno omenja kralja in dvor Karantanje. Kralj Arnulf Gorotanski je okrog istega leta 888 podelil Sigipoldu, duhovniku solnograškega nadškofa Teotmara, v popolno last kmetijev z vsemi pritiklinami v kraljestvu Karantanja Gorotan v Labotski dolini. Kralj Arnulf Gorotanski je med letoma 891 in 893 podelil dve kmetiji v Železnem na obeh straneh reke Krke v grofiji Ruotpertovi v kraljestvu Gorotan. Cesar Arnulf Gorotanski je leta 898 plemenitemu Svetopolku, vazalu svojega sorodnika in mejnega grofa Liutbalda, v popolno last podelil nekatera posestva v Karantanskem kraljestvu v Luitbaldovi grofiji. Kraljestvo Gorotan oziroma Karantanja je v virih navedeno tudi v začetku 10. stoletja leta 901, ko so bili Madžari premagani v vzhodnem delu kraljestva Karantanja. Prav tako je kraljestvo Karantanja listinsko izpričano tudi sredi 10. stoletja, najprej v listini kralja Otona I. z dne 4.6.945, zatem pa še v listini istega kralja z dne 10.12.953. Tudi v obdobju cesarja Otona II. Je kraljestvo Karantanja listinsko izpričano. Cesar Oton II. Je namreč leta 980 karantanskemu in veronskemu vojvodu Otonu podelil 5 kraljevih kmetij v področju in grofiji
grofa Hartvika v predelu Karantanskega kraljestva, in sicer v vaseh Otmanje, Blažja ves, Hutna ves, Ragasal in Gölsach z vsemi pritiklinami. Če upoštevamo zgolj kraljevske in cesarske listine, je kraljestvo Gorotan listinsko izpričano za obdobje od leta 888 v listini kralja Arnulfa Gorotanskega do leta 980, listina cesarja Otona II. Kraljestvo Karantanja oziroma Gorotan je torej neizpodbitno izpričano za obdobje skoraj 100 let. Ni verjetno, da kralji in cesarji ne bi vedeli, kaj počnejo, in bi v svojih uradnih listinah imenovali neobstoječe kraljestvo. V 11. in 12. stoletju je Karantanja še naprej zabeležena v zgodovinskih virih, le da jo ti imenujejo vojvodstvo Karantanja. Vse skozi so jasno imenovani tudi vojvodi Karantanje. Karantanja ali Gorotan je torej v zgodovini obstajal najprej kot rodovno ali plemensko kneževstvo, potem kot vojvodstvo in kraljestvo Gorotan, občasno imenovan tudi Slovenija, nazadnje pa spet kot vojvodstvo Gorotan, dokler se leta 1180 iz nje ni izločilo novo vojvodstvo Štajerska. Tedaj sta obstajali hkrati vojvodstvo Koroška in vojvodstvo Štajerska, naposled pa je nastalo še vojvodstvo Krajinska. Vse tri dežele so nastale iz starega Gorotana ali Karantanje. O Gorotanu ali Karantanji z različno družbeno-upravno ureditvijo in v različni ozemeljski velikosti smemo upravičeno govoriti v obdobju od leta 593 do leta 1180 oziroma v skupni dobi 587 let. Listinski dokazi potrjujejo tudi dejstvo, da je upravičeno enačenje rodu, naroda ali ljudstva Karantancev oziroma Gorotancev in Slovencev. Gorotan oziroma Karantanja je bila le ena izmed tedanjih slovenskih dežel oziroma del Slovenije, Gorotanci pa so bili zgolj del Slovencev, kot tudi Panonci, Krajinci, Čezdonavci in drugi. To dokazuje več ohranjenih virov. Iz leta 664 imamo zapise slovenski rod ali slovenski narod v Gorotanu oziroma Karantaniji, Sclavorum, Gentem in Karantanum. Vir poroča, da je ime Karantanum pokvarjeno, pravilno pa naj bi bilo Carnuntum, kar je bilo staro mesto ob reki Donavi med današnjima Dunajem in Bratislavo. Okrog leta 755 je gorotanski vojvod Hotimir prosil solnograškega škofa, da obišče njegovo ljudstvo in ga potrdi v krščanski veri. Tedaj so nastali zapisi: rodovi gorotanskega ljudstva, rodovi gorotancev in rodovi slovenski. Carantanorum populum gentis, gentem Karantanam in gens Slavonika. Škof Osvald je leta 859 enkrat označen kot škof Slovencev, drugič pa kot škof Karantancev. Enako dokazuje zapis, ki sodi k letu 830 in omenja nekega Baza iz rodu gorotanskih Slovencev, ter zapis iz leta 873 o Slovencih, ki se imenujejo Gorotanci oziroma Karantanci. Gorotanci ali Karantanci so bili torej ves ta čas dejansko enačeni Sloveni ali Slovenci. Rimski cesar Karel Veliki je 14.6.811 razsodil v prepiru med uglejskim patriarhom Maksencijem in solnografskim nadškofom Arnom za stran mej med uglejsko patriarhijo in solnograško nadškofijo v Karantaniji.
Urs, prednik Maksenicev, je trdil, da sodi Karantanija pod njegovo oblast, kajti sinodini zapiski pričujejo, da je bila ta dežela že pred prihodom Langobardov v Italijo leta 568 odvisna od Oglejske cerkve. Arno je dokazoval, da so rimski papeži Kaharija I., ki je vladal med 741 in 752, ter Štefan II., ki je vladal od 752 do 753, in Pavel I., ki je vladal od 757 do 767, svojimi ukazi in potrdili, da so združili to deželo s Solnograško cerkvijo. Cesar Karel je določil, naj spada tisti del Karantanije, ki je na severni strani reke Drave, tekoče po sredi te pokrajine pod Solnograško nadškofijo, kar je pa na južni strani rečene reke, naj ostane pod oblastjo oglejskih patriarhov. Cerkvena razdelitev Karantanije po reki Dravi je bila leta 819 vnovič potrjena strani cesarja Ludovika. Cesar Ludovik je namreč dne 27.12.819 potrdil listino svojega očeta Karla o cerkveni razmejitvi Karantanije po reki Dravi. Ker je reka Drava v 9. stoletju delila Karantanijo po sredini, je povsem jasno, da je vanjo sodil tudi velik del sedanje Republike Slovenije. Zato predstavlja njena zgodovina nesporno tudi del slovenske zgodovine. Hvala, da ste si ogledali ta video. Če vas je zgodovina Karantanije navdušila, vas vabimo, da se naročite na kanal Prepovedana zgodovina in kliknete na všečkaj, da vam ne bo ušel noben nov zgodovinski vložek. Kaj menite o vlogi Karantanije v slovenski zgodovini? Ali ste vedeli, da je bila to prva slovenska država v Evropi? Delite svoje mnenje v komentarjih spodaj, vaši pogledi so za nas zelo pomembni. Ne pozabite klikniti na naslednji video, kjer bomo raziskali še več skrivnosti slovenske zgodovine. Pripravite se na novo potovanje skozi čas.